Leon Štukelj se je rodil leta 1889 v Novem mestu. Leta 1907 se je vpisal v telovadno društvo Sokol, kar mu je zavedno spremenilo življenje. Nastopil je na 7 velikih tekmovanjih in skupno osvojil 20 kolan, 8 zlatih, 6 srebrnih in 6 bronastih. Samo na olimpijskih igrah je skupno osvojil 6 kolajn. Njegova zbirka bi bila še večja, a se tedanja država ni udeležila iger v Ameriki leta 1932. Dolgo je veljal za najstarejšega živečega dobitnika olimpijske medalje. Zato je bil pri svojih 98 letih tudi udeleženec otvoritvene slovesnosti olimpijskih iger v Ameriki. Tam je svojo poskočnostjo navdušil tudi ameriškega predsednika. Umrl je 4 dni pred svojim 101. Rojstnim dnevom. Bil je izjemen športnik in izjemen človek, kakršne je potrebno spoštovati. Iz folksa mu zato nad zvezde pošiljamo naslednje melodije.